Dober dan in lepo zdrav v februarju, kako in kaj vam obetajo vaše zvezde, kam vas vodijo. Najprej bomo pogledali za škorpijone, kaj ti škorpijoni ste tisti, ki vas imajo zvezde v februarju najraje oziroma želijo, da nekaj naredite zase. Namreč že mlaj 9. februarja je mlaj in polna luna v februarju 24. februarja ob 13:30, mlaj pa 2 minute pred polnočjo, se pravi 9. februar. 2 minuti pred polnočjo. Škorpijoni, torej, vi imate v februarju možnost ne samo preroditi se miselno, psihično, ampak tudi skomunicirati svoje dobre ideje, postaviti se na novo. Ascendent v mlaju je namreč v vašem znamenju s točko sreče, kar pomeni, da lahko odlično spremljate energijo duše, da vas postavi na novo. Pomembno za vas je, da komunicirate zraven vašega vladarja Plutona, ki je že prišel v znamenje vodnarja in vam daje možnosti novih vplivov navzven v javnosti. So namreč Merkur, Mars in Venera, kar pomeni, da boste imeli najboljši magnetni privlak. Tako za ljubezen, tako za reševanje kakršnihkoli težav, tako za prenovo lastnih misli, kot tudi za doživljenjsko spremembo, ki jo boste naredili v svojem bližnjem okolju. Prvo polovico februarja, torej, se škorpijoni usmerite v način razmišljanja, komuniciranja in uredite stvari z brati in sestrami ter v svoji okolici. Bližnjimi sosedi, ožji sorodniki, to vam je najbolje nekako aspektirano. Potem v drugi polovici februarja pa imate škorpijoni priložnost, da tudi sicer uredite svoj partnerski odnos, svoje poslovne odnose, kjer boste nadvse intenzivni, a sočasno boste imeli izjemno srečo, dobre ideje in veliko poslovno priložnost nadgraditi svoje znanje, nadgraditi svoje materialne dobrine in pa seveda dokazati se tudi v spolnosti, ki vam je zelo pomembna, bolj kot si drugi mislijo. Tako da škorpijoni februar je za vas mesec ljubezni, mesec posla, mesec najboljših priložnosti. Izkoristite jih. Naslednji so strelci, ki imajo v februarju predvsem, kako bi rekla, priložnost ustvarjati materialne dobrine. Strelci, v začetku februarja imejte jasno idejo, kaj si želite, kako si želite to doseči in v odnosih vam bo to uspelo. Izrazite svoje želje drugim, izrazite se in povejte, kaj si želite, povejte, s kom si želite sodelovati, na kakšen način in se bo to izjemno dobro razrešilo v plus vaš. V drugi polovici februarja pa boste imeli strelci priložnost navzven v javnosti dokazati svoje talente, svoje priložnosti, potrditi in veliko stvari realizirati, tudi s pomočjo zanimivih ljudi, ki se vam bodo lahko zdeli malo arogantni, ampak bodo za vas poskrbeli tako, kot je treba. Torej, sprejmite ali sodelavce ali prijateljske povezave, sprejmite povabila strelci in se odločajte, da sodelujete s tistimi ljudmi, ki so vam zanimivi. Strelci, torej, osredotočite se na blagostanje, na materialne dobrine in na tiste priložnosti, ki so vam zanimive. Kozorogi imate v februarju dobro priložnost, kajti Mars in Venera sta skupaj v vašem znamenju. Ne glede na to, da sta povezana še s Plutonom in Merkurjem v vodnarju, pomeni, da boste imeli priložnost izraziti svojo ljubezen, srečati jo, če ste samski, že kar v prvi polovici februarja, tako da kozorogi v ljubezni je sedaj ves čas, zima vas ne bo ovirala pri tem, vročekrvni boste in iskrice strasti se bodo vnemale, kjerkoli boste se pojavili. V drugi polovici boste imeli srečo tako v službi kot v odnosih, tako da kozorogi, odprite se tej sreči, zvezdna podpora je na vaši strani. Poskrbite, da jo sprejmete. In ne glede na to, da je vaš vladar Saturn v znamenju rib, to pomeni, da vam urejuje čustva, se lahko urejujejo čustva na lep način, na strasten način in je čas, da pogledate tudi to plat bolj razburljivega in strastnega življenja. Vodnari, vi ste najmočnejši v tem času in še v prihodnjih časih boste, ampak v tem trenutku, v februarju, je z vami še Sonce, ker je mlaj 9. februarja tudi Luna potem pri vas, prav tako Merkur in Pluton, kar pomeni, da ste v začetku februarja izjemno močni v komunikaciji, v širjenju svoje energije navzven,
ampak vseeno v začetku februarja boste največ dosegli znotraj svoje skupnosti, se pravi v svoji vasi, v svoji ulici, v svoji družini, ne toliko širše, kot bi si želeli, ampak če boste si drznili razvijati svoje ideje, komunicirati iskreno tisto, kar čutite, mislite in se zavedate, da ste, boste dosegli lepe rezultate tudi navzven. Koncu februarja se lahko zgodi, da bodo kakšni skoki čez plot, iskrice strasti, bodo namreč skrivne, na hitro se lahko spoznate s kakšnimi zanimivimi ljudmi, predvsem samski boste imeli številne priložnosti, tudi vezani, vprašanje pa je, koliko se jim boste odzvali. Res pa je, da boste vodnari v drugi polovici meseca februarja želeli urediti osnovne odnose, se pravi partnerski odnosi in tudi poslovne odnose, ampak bo večinoma se končalo z ljubeznijo, tako da previdno, kar se tiče pretiranega urejevanja odnosov, povsod se namreč mešajo iskrice strasti in želja po spremembi bo velika. Ribe, imate v februarju lepo priložnost za osebno rast, za osebno sprostitev, za umetnost, za srečo, tudi v igrah na srečo, lahko imate lepe rezultate. Namreč vaš vladar Neptun je v peti hiši v Mlaju, kar pomeni, da od nekje okoli 9. februarja lahko imate največ sreče, če seveda zmeditirate in se podružite z dušo na način, da jo prosite, da vam preda tisto bogatstvo, ki je za vas primerno. Ribe torej imate v začetku februarja, prvi polovici, lepe priložnosti ne samo za srečo in loto v igrah na srečo, ampak tudi v ureditvi doma, domovanja, svojih materialnih temeljev, iščete red, iščete stabilnost in tudi eno notranjo sigurnost boste našli v tem, kar si želite, kar pa pomeni, da boste bolj jasno vedeli, kakšni so vaši cilji, kar pa pomeni, da jih boste tudi lažje dosegali. V drugi polovici meseca februarja pa boste ribe že imele podporo vašega sonca, se pravi sonce pride v znamenje rib in boste začele čutiti več veselja, več moči za osebne rezultate in Merkur bo tudi v vašem znamenju, poleg Saturna, ki je že ves čas, že od lani 7. marca v vašem znamenju, Neptun, vaš vladar, je še vedno v vašem znamenju, kar pomeni, da počasi se, kako bi rekla, luščite iz starih energij in preidete na novo stanje, ki se bo začelo v drugi polovici februarja. Prav želeli si boste novih izzivov, potovanj, lahko tudi, da boste šli na potovanje v drugi polovici februarja ali se pridružili daljšemu izobraževanju, v vsakem primeru pa boste srečni ob vsem, kar ste, saj se bodo pokazali številni dobri razlogi, da nadaljujete svojo pot tako, kot si želite. Tako da ribe boste delovne, ampak v smiselni smeri, prvo polovico februarja boste se bolj veselili, v drugi polovici pa bolj nekako vizionarsko delale svoje življenje. Oni imate v februarju kar malo dela na sebi, namreč oni imate v nevarnost za ovne, da imate največ zdravstvenih težav v prvi polovici februarja, kar pomeni, da boste mogli se jasno odločiti, kaj si želite. Ali si želite biti žrtev pa ostati bolni oziroma bolehati na en način, ali pa se lotite tega, da začnete resno sodelovati s svojo dušo, s svojim poslanstvom, se postavite na realna tla in rečete, ok, kaj želite življenje od mene in se začnete živeti na polno. To bo nekako tehtalo se v prvi polovici februarja. Vaš vladar Mars bo zraven Venere in Plutona, kar pomeni, da boste tehtali med tem, da greste v ljubezen do sebe in ljubezen do življenja ali v destrukcijo. Seveda, lahko vam svetujem ljubezen, ampak odločali se boste sami. V drugi polovici februarja boste oni imeli samo to nalogo, da sledite usodi z najboljšimi močmi v vašem znamenju in namreč severni vozu, kar pomeni, da vas vesolje podpira, množica ljudi vas podpira, da pa se bojite slediti iskreno vsemu temu, kar se dogaja, ker preprosto včasih sami sebe malo prešvingljate in se delate nekaj, kar niste. Tako da bodite čim bolj iskreni ovni, rehabilitirate se lahko, če ste samski, lahko z lahkoto najdete sorodno dušo, če ste vezani, lahko najdete ali novo smisel v vaši vezi ali skok čez plot, odvisno, kaj vam je bolj pri srcu oziroma pri roki.
Toliko torej ovni, strast, fokusiranost in pa iskrenost do sebe vam naredi novo življenje, predvsem pa vam pomaga pri okrepitvi fizičnega zdravja. Biki, imate v februarju lepo priložnost urejevati odnose, prvo polovico v bolj partnerski odnos in pomembne odnose v službi, v drugi polovici februarja pa boste bolj vezani na prijateljske odnose in tudi več stvari naredili s pomočjo prijateljev. Ampak, če se vrnem še na začetek februarja, boste biki optimistični v tem, kar se bo dogajalo, ljudje vam bodo naklonjeni, tudi vi boste dobri do partnerja, nekako odprti, optimistični, širokogrudni in pripravljeni na spremembe, če seveda bodo ljudje z vami smiselno komunicirali. Ker je vaša vladarica Venera v tretji hiši z v kozorogu vezana na Marsa, pomeni, da boste želeli se vse jasno in natančno pogovoriti in če bodo to okolice sprejela, boste izjemno zadovoljni, sicer pa lahko, da boste postali nestrpni. V drugi polovici torej boste pa bolj povezani s prijatelji, znanci, velik uspeh boste imeli v javnosti, tako da se lotite kakšnih večjih projektov, če seveda imate interes v tej smeri. In pa vaša vladarica bo v osmi hiši, se pravi tudi zraven, seksualnost, sproščenost v znamenju vodnarja, kar pomeni, da boste želeli nekaj novega izkusiti in lahko, da se zgodi kak skok čez plot tudi vam ali pa, da se zapletete s kakšno prijateljico, prijateljem, kar se lahko zgodi zelo na hitro v kakšni zabavi in to razmislite, če je to vredno, če ste samski potem ni to takšen problem, če ste vezani, pa razmislite, ali je to vredno vašega družinskega življenja. Kajti komplikacije se lahko zgodijo sploh, zato ker je Pluton zraven in potem odpre eno večjo karmično transformacijo. Tako da ne boste odšli skozi skok čez plot nevideni. Kje smo ostali? Dvojčki. Dvojčki imate v februarju odlične priložnosti za osebne preboje, za nov način razmišljanja, lahko da boste prišli do novih spoznanj, vsekakor boste močni v komunikaciji, lahko da se boste prepirali z brati in sestrami, ker preprosto boste vedeli, da imate prav in boste želeli to tudi dokazati, kar vam bo uspelo na podlagi dejstev in raziskav. Dosegli boste izjemne rezultate dvojčki, tako da ne bežite od komunikacije oziroma od konfrontacije, ampak se lotite vsega, kar vas muči direktno, jasno in tehtno. V drugi polovici februarja pa boste dvojčki imeli priložnost se poveseliti, tudi lahko, da boste šli na daljše potovanje, zelo boste čustveni, veliko boste videli, želeli spoznati in velika verjetnost je, da boste dobili povabilo in šli nekam na daljšo pot ali k prijateljem ali k sorodnikom. V vsakem primeru vam bo to lepo doživetje, ki vam bo pustilo velike vtise na vas in vam lahko celo spremenilo življenje. Tako da, če dobite kakršnokoli povabilo dvojčki, recite življenju ja. Raki, imate v februarju odlične priložnosti za spremembe, ki vplivajo predvsem na vaše temeljne odnose oziroma na temeljni način življenja. Začetek februarja vam bo dal neko novo priložnost, s katero boste vi uredili svoje domače temelje, se doma počutili dobro, cenjeno in tudi nekako se boste usmerili v to, kar ste že od nekdaj želeli, bolj jasno vam bo, kako do tega priti. Luna mlaje namreč v znamenju vodnarja skupaj, se pravi Luna in Sonce sta skupaj, kadar je mlaj in vodnari v štrti hiši, kar pomeni, da boste v novosti prinesli domov in z njimi delali uspešne rezultate tudi navzven. Polna Luna 24. februarja pa je v znamenju Device v tretji hiši, kar pomeni, da boste več uspeha imeli v bližnji okolici, kjer boste natančni in tudi cenjeni kot zdravilec, kot pomočnik, kot nekdo, ki pomaga drugim. Tako da vam bo druga polovica februarja nekako podprla to sočutje, ki ga imate do drugih. Tudi lahko, da bodo se pozdravili odnosi z brati in sestrami in lahko, da se boste zelo sprostili v tem, kdo ste in kaj želite v svoji bližnji okolici, kar je za vas največjega pomena in lahko, da se boste v drugi polovici februarja nekako na novo rodili. Tako da, raki, imate odlično priložnost v februarju postaviti na svoje nove normative za to, kaj je za vas normalno.
Levi imate v februarju predvsem priložnost doma narediti tisto, kar ste od nekdaj želeli, nekaj na novo, se postaviti na novo, sebe dati v ospredje, kajti celo leto vas bo vodilo v to. Tako da sonce v vodnarju vas bo v začetku februarja vodilo v optimizem, predvsem v psihične spremembe, v sodelovanje s prijatelji, znanci, zelo boste nekako odzivni vsem, kar se bo dogajalo, kar bo zelo plus, in pa velik uspeh boste imeli tudi v komunikaciji, lepe rezultate dobili ali v poslu ali pri vseh dogovorih z mojstri, tako da se ne bojte kakršnega koli dela. V drugi polovici februarja pa boste tudi vi si želeli spočiti, se odklopiti od dogajanja, lahko da boste šli na daljše potovanje, nekam ob vodo, kajti sonce pride v znamenje rib in to vam bo nekako priklicalo hrepenenje po sprostitvi v naravi, sprostitvi ob vodi, jezeru, morju in boste si verjetno privoščili skok nekam dlje stran od doma, kar tudi ne bo močno vplivalo na vaše materialno stanje, tako kot se običajno bojite, ampak bo šlo vse brez težav skozi, če boste le skomunicirali, kaj si želite. Tako da levi v februarju komunicirajte, kaj si želite in vse je lahko drugače in presenečeni boste, kako z lahkoto se bo to vse zgodilo. Device imate v februarju kar zahtevno nalogo in sicer usoda bo želela, da greste v korak z njo, vi se boste temu malo upirale, kajti črna luna, uporniška luna Lilit je še v vašem znamenju, kar pomeni, da podzavestno blokirate sodelovanje z usodo, sodelovanje z dušo, sodelovanje z življenjem, ker preprosto želite biti v normalnih normativih. Zato vas bo februar malo pretresel, sploh prva polovica, ker je pride Merkur v vodnarja skupaj s Plutonom in boste nekako želeli nekaj skomunicirati, pa se bo potem vse na glavo postavilo in vi boste res se mogli potruditi, da jasno izrazite, kaj si želite, pri tem vztrajate in lahko, da boste dosegli celo svojo transformacijo skozi te naloge. Medtem ko v drugi polovici februarja se boste že pomirili, lažje vam bo šlo, lažje boste komunicirali in tudi se bolj sprostili, kar se tiče sodelovanja v bližnji okolici. Ne bo vam več tako težko izraziti, kaj si želite, bolj sproščeni boste, Merkur bo šel v znamenje rib, tako da boste bolj vizionarsko videli vse stvari in jih zato tudi lažje skomunicirali. Se pa v drugi polovici februarja kaže nova vizija za vaše življenje, kjer je pomembno, da ste predvsem iskreni do sebe. Nič ostalo, nič, če ne boste neiskreni, namreč ne bo šlo skozi. Zvezde vas čuvajo na tak način, da ko ste iskreni, dajo podporo, ko niste iskreni, se stvari ustavijo. Tako da boste zelo z lahkoto videli, kaj se bo nadaljevalo, tam veste, da ste iskreni, kjer pa nekako niste čisto natančni v tem, kar čutite ali pa si želite, pa se bo stvari ustavile. Preprosti test, ki vam ga bo usoda dala. Tehnice imate v februarju še kar nalogo, kjer jo boste imeli celo leto, osvobajati svojo preteklost, osvobajati svoje pričakovanja. Venera v kozorogu vam bo pomagala jasno videti stvari, jasno komunicirati in tudi stik z južnjo vozo v vašem znamenju, namreč v začetku februarja v 12. hiši, kar pomeni, da boste iz podzavesti začele razumevati, zakaj se vam to dogaja, razumeli boste svoje otroštvo, nekako se vam bo nekako en deja vu za nazaj, film se vam bo odvil za nazaj in boste lažje dojele, kje ste, kdo ste in zakaj ste tako posebne, čeprav tega drugi ne vidijo tako. Ampak zase veste, kako ste, kje ste specialne. Tako da začnite to ceniti, začnite na tem delati, kaj so vaši specialni talenti in to vas bo v drugi polovici februarja zelo lepo vodilo naprej, kajti Venera prihaja v vodnarja, ko se bo pojavilo večja iskrivost, več norosti, tudi več moči za realizacijo vaših idej in predvsem tega, da doma vzpostavite nov način življenja, ampak ne s pomočjo drugih, ampak ekskluzivno z vašo lastno spremembo. Torej, vi sami ste tisti, ki definirate svoj dan 24 ur na dan, imamo vsi, tako da tehnice, kaj boste naredili z njimi, je pa v drugi polovici februarja vaš izziv, da naredite zase optimum, se rehabilitirate in postanete čedalje bolj to, kar ste iz vidika duše.
Ево, то е бил февруарски хороскоп, вплив звезд на ваше življение. Upam, da ste zadovoljni, zvezde tako kažejo. Kaj se bo uresničilo, mi javite, poklikajte se na merkaba.si. Če se je kaj uresničilo, hvaležna, da mi javite. Če se ni, napišite v komentar, pa bom pogledala, zakaj ne. Kaj ti včasih je podpora zvezd malo prikrita, pa jo treba odpreti, včasih z norostjo, drugi so vzami, odvisno, kaj pride na plano, ampak tisto, kar pride, je pomembno, da prepoznamo. Lep februar, veliko sreče in predvsem podpore zvezd. Nasvidenje.